traga, zame si jedina, zame si najlepša. Vse bi dal zate, ker te ljubim. Ti si moj včeraj, moj danes, moj vedno, moj nemir. Ti si kot veter, ki prinaša violine in rože. Ne laži mi, ne laži mi, ne laži mi. Včasih te ne razumem. Ne laži mi. Le še besedico. Kaj ne poveš, kaj ne poveš, kaj ne poveš. Poslušaj, prosim te. Kaj poveš? Prisegam ti. Ko mogla bi ti kaj verjeti. Poslušaj. To, da ne verjamem nič, to so laži. To je moja usoda, da ti vedno govorim isto. Nehaj si ta tvoj, ne govoriva. Sem laži. Noč ne. O rože, violina. Zakaj me ne poslušaš, no? Pa nocoj šepetaj raje drugi, za violine ne govoriva. Rože občuti. Noč naj sama govori. Če si zaljubljen, brez mej, res brez mej. Komu poješ? Pravi trenutek, ko name se srce. Tukaj sem, no, pust mikrofon. Prosti. Besede, besede, besede. V tvojih očeh ugaša luna. Besede, in se prižigajo zvezde. Ne, ne morem, ne morem, ne morem. Besede, besede, besede. Pa kaj narobe, no, Aleksandra? Besede, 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 besede. Halo? Besede samo še. A se lahko pogovoriva, prosim? Besede, a se ti premal? Laži. A se ti dolgočasen? Lej, ne reč. Marko, nehaj igrat. Poslušaj, sem vse pripravljen na res, samo... Pa jebem ti, ljubim te, kaj te njim? Prosto. Hočeš biti glavna, okej, okay, prav. Poniži me. Pravzaprav, ne vedel. Ponižuj me. Pohod me, ne vem, lej. Udar me, hočeš grobo, prav, udar me. Ne laži mi. Večkrat me udar. Ne laži mi, ne laži mi. Veš, kaj kar s hrbtno stranjo me udar. Te laži. Ne vem, no. Preziri me. Zaničuj me. Ne veš, kaj mi še peče. Kdo še peče, kdo še peče? Važno mi, kaj govoriš, ampak kako? Ja, kako, ja. A imaš drugega? Aj to, prav, razumem, mega. Nehaj Marko, a lahko odložiš kitaro? Tvojih sem laži. Lej, vari me. In hočem, da vem, da me varaš. Me ohranjajo. Lahko jih je tudi več, meni je vsem. Lahko jih je več naenkrat. Ne, to ne. Z moškim, ki tebi je skrit, dobro skrit. Udar me. Ki govori manj, mi je bolj všeč kot ti. Steklenico me udarje, ben ti po senci, vseki me, večkrat. Besede, besede, besede. Tok, da padem v nezavestni. Besede, besede, in po me brci. Besede, besede, besede. Ne vem, tom da neham dihat. Besede, besede, besede. In potem še malo počakam, pa pokliče rešilca. Besede, samo še besede. No, lahko pa tudi ne, ne vem. Besede, laži. A bi rada, da lajam? Vuf, vuf, vuf. Pa ljubim te, no. A bi rada, da se mrtvega delam? Vem, da nekje globok, me imaš povsem rada. Adio.